Živijo, si predstavljaš, da bi prodajal klike oziroma obiskovalce na neki spletni strani? To ti lahko uspe z minimalno investicijo. Vse, kar potrebuješ, je enostavno predavanje Žana Nekrepa na njegovi spletni strani, hitro se prijavi, poteka že ta torek in on te nauči vse o solo ads. Tako da se vidimo v torek, čau!